Odgovor občinske uprave, da gre v primeru pisma, v katerem zdravnica pojasnjuje razloge za odpoved koncesije za predvolilno temo, zdravnica koncesionarka s skoraj 1900 opredeljenimi pacienti označi za nenavadnega. Ker se o neustreznosti posorov pogovarjamo že od 2016, ko sem v mesecu februarju tudi prvi pisni dopis poslala na občino, da nimamo ustreznih prostorov za pač ustrezno delovanje, tako referenčne ambulante, kot pač, da nimamo dovolj teh dodatnih prostorov. Kot povedi koncesijske pogodbe jo je, kot pravi, spodbudil tudi nedavni obisk inšpektorja, ki je zoper njo uvedel prekrškovni postopek. Zaradi neurejenega mesta za odlaganje infektivnih odpadkov, ki ga pač, ki jih skladičimo kar tukaj v moji ambulanti, tamle pod pultom, mesto ni ustrezno, s čimer se popolnoma strinjam, ampak jaz žal teh odpadkov nimam kje drugje shranjevati in enostavno nisem več pripravljena nositi odgovornosti za te nepravilnosti. Prostor, predviden za referenčno ambulanto, je, tako Vestrova, pripravljena prevzeti le kot pomožni prostor za arhiv, odpadke in hladilnik za cepivo, ter zanj tudi plačevati najemnino, o čemer je tudi obvestila občinsko upravo. Glede na pač pravilnik, ki določa, kakšni prostori naj bi bili, ta prostor po pravilniku ni ustrezen kot ordinacija oziroma ambulanta, ker je prvič po kvadraturi premajhen, drugič višina stropov ni ustrezna. Prav tako ni talno toplotno izoliran, prostor pa je bil tudi že poplavljen, še dodaja. Dodatni prostori so nujnost, vztraja Vestrova, ki si želi ambulanto primerljive velikosti in podobno najemnino, kot jih imajo zdravniki v sosednjih občinah. Če prostori niso ustrezni, ko jaz v njih delam, ne vidim, kako bodo postali ustrezni s tem, da bo drug zdravnik tukaj delal. Ker če k meni pride inšpektor in ugotovi, da stanje ni primerno, ne vidim, zakaj, ko bo drug zdravnik sedel na mojem stolu, pa bo. Zdravnica bo v Šmarjeti delovala do konca marca prihodnje leto, napovedan prihod novega zdravnika za polni delovni čas pa težko komentira, čudi pa jo, da je občina tako hitro dobila novega zdravnika.